Po 14 letih je bil čas, da Renault predstavi naslednika nad vse uspešnega malčka Twinga, le da je tokrat njegova proizvodnja zaupana zgolj novomeškemu revozu. Twingo GT, trenutno najžlahnejša izpeljanka tega malčka in velika želja prenekaterega mladega voznika in mladega po srcu. Bencinskemu agregatu pri dihanju pomaga turbinski polnilnik, kar omogoča motorne zmogljivosti, ki mu jih lahko zavidajo bistveno dražji jekleni konjički. Petnajstpalčna lahka platišča, zajeten prednji odbijač, dodatno zatemnjena zadnja stekla, strešni spoiler in električno-pomična steklena streha pa še poudarijo njegovo dinamičnost in mladostno navihanost. Vzdolžni pomik vseh štirih sedežev omogoča udobno sedenje vsem štirim potnikom. Merilnik hitrosti je po vzoru predhodnika še vedno postavljen na sredino armaturne plošče. Na mesto pepelnika pa se nahaja make-up box za hitro korekcijo njenega make-upa.